ko se prebuja, vaš dan se začenja tudi naš. Čas je za spremembe, pravica do sprememb, stop korupciji! Z vami smo, ko povzdignete glas. In ko se borite za dostojno življenje. Za vas odpiramo zaprta vrata. In razkrivamo dejstva, ki bi drugače ostala skrita. Ne glede na dan, vam polepšamo večer. Pomembno je izbrati pravi obraz dneva. Planet Danes. Vsak dan ob 17:30. Na Planet TV.